Roman pripoveduje o kulturni izkušnji nekega mladega človeka, ki se napoti v Združene države Amerike kot štipendist in tam doživlja nekakšen kulturni šok. Razliko med ameriškim in evropskim načinom življenja, med svojimi dotedanjimi izkušnjami in novimi izkušnjami. To je nek okvir romana, dve življenjski izkušnji, ki se srečata na neki točki. Najprej v slikovitem New Orleansu v času Mardi Grasa, to se pravi velike pustne zabave, in pozneje v New Yorku. Seveda pa je bistvo romana neka človeška, eksistencialna izkušnja, tudi erotična izkušnja. In prebral bom odlomek iz romana Posmehljivo poželenje. Ko bo kak prihodni zgodovinar skušal ugotoviti, kaj je konec 20. stoletja milijone ljudi na ameriškem kontinentu pognalo v tek, ne bo imel lahke naloge. Nenadnemu dirjanju po parkih, plažah, ulicah velemest, pod žarkim soncem juga in bolečem mrazu severa ne bo lahko najti razloga. Ameriški človeški rod je začel nenadoma teči. Zjutraj, opoldne, zvečer in ponoči, mladi in stari, zdravi in bolni, vsi so opuščali svoje dotedanje navade in se spuščali v dir. Nekateri so si polomili kosti, drugim je zvilo gležnje, tretje je pobral srčni infarkt, četrte so obgrizli psi, toda množica je dirjala naprej. Poslovni ljudje so se sredi opoldanske vročine na mesto v Sencoj zavili na razžarjeno asfaltno avenijo in s peno na ustih dirjali po njej. Ženske v torbicah niso več nosile pudro, pač pa tekaške copate. Avtobusi so opusteli. Ameriški človeški rod je tekel. V množicah je dirjal čez mostove New Yorka in skozi puščave Nevade, od Aljaske do Floride je bilo mogoče srečati prepotene ljudi z nabijajočimi žilami v senceh. Divje so pihajoče in stokajoče, s praznimi pogledi in slušalkami na ušesih. Nekateri biologi bodo skušali, kot zmeraj počnejo, najti analogije pri drugih vrstah sesalcev. Skriti genski ukaz, ki požene kite čez oceane in na peščene obale, množice podgan čez prostranstva Sibirije. A zgodovinar bo vedel, da je človeški rod zahodne civilizacije počel že vse mogoče reči. Dvignile so se množice po vsej Evropi in odšle skozi dež in zimo, skozi sonce in pesek osvobajat Božji grob. Čeprav je malo kdo med njimi vedel, kje je dežela, v katero so se upotekali. Romarske procesije so omahovale pod težkimi križi. Ljudje so se bičali in krvaveli do roba smrti. Pripadniki nekih srednjeveških sekt so skakali skozi ogenj. V Rusiji so goli tekali skozi gozdove. V Nemčiji bosi po kamenju. Konec 20. stoletja so tekli v tekaških copatih. Še najbolj so bili podobni tistim obsedencem v neki alpski dolini v Sloveniji, ki so vsako leto enkrat dirjali na štiri hribe. Moški, ženske, otroci in starci so s steklimi očmi sopli iz doline v hrib in si lomili noge ob spustu s hriba v dolino. Šipke še so puščali za seboj, dokler niso omagali. A nekaj je bilo konec 20. stoletja vendarle novega. Srednjeveškim skakačem, flagelantom in dirjajočim romanjem je šlo za dušo. Za dušo proti telesu. Vdir, stok in vsakršno mučenje telesa so ignali razlogi, ki so jih imeli za više. Duša je nekam hotela, telo jo je ustavljalo. Še več, telo je bilo treba poškodovati, zakaj stalo je duši nasproti. Oviralo jo je pri njenem višjem hotenju. In ker so imeli izbruhi tekan, bičan, skakan skozi ogen v človeški zgodovini zmire razumljive duhovne razloge, bo imel bodoči zgodovinar silne težave z razlogo tega nenavadnega pojava, ki se ga je oprijelo ime jogging. Ugotovil bo, da so proti koncu 20. stoletja pojavili obsedenci, ki po ulicah in divinah niso tekali zaradi metafizičnih razlogov, ampak kar tako, zaradi telesa samega.